Štirje tuji nasilneži že za zapahi. Delodajalci v Laškem o davčnem prestrukturiranju in novostih na trgu dela. Modni spektakl v celjskem City centru. Hokejisti Celja premagali Jesenice in polfinalu državnega prvenstva povedli 1:0. Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vabljeni k ogledu petkovih dogodkov dneva. Celjski policisti so v zadnjih dneh zaznali večje število nasilnih dejanj med celjskimi srednješolci. Tako so sredi tedna v hitri akciji odvzeli prostost 4 tujcem, ki živijo v Sloveniji, preiskovalni sodnik pa je za njih na podlagi zbranih dokazov odredil sodno pridržanje. Gre za 4 mlade tujce, stare od 17 do 19 let, ki so v preteklem tednu skupaj z do zdaj še neznanimi storilci na Aškerčevi ulici v Celju napadli 2 dijaka. Obema je sicer uspelo pobegniti le z manjšimi poškodbami, a to nista bila prva primera takšnega nasilništva. To smo že začeli opažati v bistvu v lanskem letu, določene skupine, ki so bile precej agresivne, fizično so napadali dijake, sošolce, pa tudi na spletu so objavljali določene take objave, ki niso bile primerne, spodbujali so neko nestrpnost in te zadeve, zato je policija na to postala pozorna. Na to so nas potem seveda opozorile tudi določene priče. Nasilništvo pa se je začelo znova precej intenzivno pojavljati v začetku meseca, zlasti v okolici srednjih šoli na poti do avtobusne in železniške postaje. Zato je policija poostrila nadzor na teh območjih in najmanj enkrat preprečila pretep, ko je okoli ducat fantov želelo obračunati z enim od dijakov. Smo prišli do informacij, da se zbira skupina, večja skupina moških, mlajših, celo z bejzbol palicami in temi zadevami. Takrat smo s prisotnostjo policistov na terenu, s civilnimi policisti nadzirali to območje in takrat so potem ti storilci v bistvu zbežali, nekateri so odvrgli tudi te palce, 5 smo jih uspeli identificirati. Žrtve nasilništva si pogosto zaradi strahu pred napadalci ne upajo prijaviti storilcev. Morda bi zato bil trenutek, da vsem oškodovancem, žrtvam nasilja povem, da je najbolj pametno, da nasilje prijavijo takoj, ko se zgodi, kajti če čakajo s prijavo, ponavadi nasilneži to svoje nasilje še stopnjujejo in je vedno hujše. Ne? Policija bo pa žrtvam tega nasilja vedno priskočila na pomoč. Lani so zaradi podobnih kaznivih dejanj že opravili hišne preiskave pri 7 osumljencih, ki so spodbujali nasilništvo in se združevali v tolpi. Med njimi so bili tudi 3, ki so jim policisti v tem tednu oduzeli prostost. V prvih podatkih za izsiljevanja ni šlo. V glavnem gre za dejansko ekstremno nasilje. Moramo vedeti, da so te osebe tudi na spletnih omrežjih, na Facebooku, na teh zadevah objavljali fotografije, kjer so se slikali tako z vojaškim orožjem, z noži, s pištolami, s čemer so tudi določen pritisk izvajali na ostale sošolce, na dijake, ki so se jih tudi zaradi teh objav zelo bali. Policija seveda v teh primerih, ko gre za tako ekstremno nasilje. Ne. Govorimo to vrstnem nasilju, o kaznivih dejanjih, prekrških z elementi nasilja, ne, v teh primerih policija je in bo vedno tudi drugim organom, v tem primeru, naprimer upravnim enotam, predlagala, da tujcem, ki izvajajo hujša kazniva dejanja in ki ne spoštujejo pravnega reda Republike Slovenije, da jim zavrne dovoljenja, prošnja in pa tudi dovoljenja za začasno prebivanje. Ne. Policisti s preiskavo in ugotavljanjem identitete ostalih za zdaj še neznanih storilcev, ki so sodelovali v skupini, nadaljujejo in bodo tudi v prihodnje pozorni na morebitne primere nasilja med vrstniki, ter kot pravijo, striktno ukrepali zoper vse kršitelje.
Termana Laško je bila včeraj in danes gostitelj 17. posveta delodajalcev Slovenije. Spregovorili so o trenutnem položaju na trgu dela, predstavniki različnih ministrstev pa so predstavili načrt davčnega prestrukturiranja ter predvidenih sprememb in novosti na trgu dela. Slovensko poslovno okolje je nespodbudno, stvari se premikajo počasi, največkrat v napačno smer. Davki in prispevki so previsoki. Slovenci smo uspešen narod, polni odličnih podjetniških idej, zato ne smemo dopustiti, da se zaradi slabih pogojev poslovanja selimo v sosednje države, je ob začetku posveta delodajalcev poudaril predsednik Obrtne zbornice Slovenije Branko Meh. Na Ministrstvu za delo, družino in socialne zadeve poudarjajo, da se bodo v kratkem spopadli z najzahtevnejšimi izzivi. Na slovenskem trgu dela se razmere izboljšujejo, brezposelnost mladih upada, poveča se zaposljivost, ostajajo pa nekateri izzivi, predvsem nizka aktivnost starejših, brezposelnost starejših delavcev, njihova dolgotrajna brezposelnost in pa hkrati se opažamo, da se povečujejo oblike dela, ki niso zakonite, se pravi lažni samozaposleni namesto na pogodbi o zaposlitvi. Se pravi, to so vse tisti izzivi, ki se jih na ministrstvu pač lotevamo. Drugi izzivi pa so povezani z staranjem prebivalstva, tukaj pa seveda govorimo o pokojninski reformi, s katero pa se strinjamo, da se ne mudi, se pravi, imamo čas, da v miru pripravimo rešitve, tako da mora biti tudi sporočilo ljudem, do 2019 ne bo sprememb oziroma posegov v obstoječo prehodno obdobje. V naslednji teden bo v javno razpravo dan dokument za dostojno delo, ki bo vseboval nabor ukrepov, s katerimi želimo zagotoviti več pogodb o zaposlitvi namesto prekernih oblik dela. Tukaj se nanašajo ukrepi tako na učinkovitost nadzora, kot tudi na odpravo vzrokov, zaradi katerih delodajalci uporabljajo takšne oblike dela. Sredi aprila bo ministrstvo dalo v javno razpravo dokument Starejši na trgu dela, ki bo analiziral vzroke za stanje, to je nizko stopnjo aktivnosti starejših na trgu dela in hkrati predlagal ukrepe, ki bodo dvignili stopnjo aktivnosti. Ne pomaga namreč dvigniti upokojitveno starost, če trg dela ni sposoben absorbirati starejših in se zato povečuje brezposelnost starejših, še dodaja Pogačar. Finančni minister Dušan Mramor je spregovoril o davčnem prestrukturiranju. Kot je povedal, je namen ukrepov na davčnem področju povečanje učinkovitosti pobiranja davkov in odprava administrativnih bremen. Po Mramorjevih besedah je finančno ministrstvo že uvedlo en transakcijski račun, zvišalo prag za začetek izvršbe iz 10 na 25 evrov, plačilo davka v 24 mesečnih obrokih ob predložitvi zavarovanja, razširilo možnosti pobota davkov in drugih nedavčnih denarnih terjatev s preveč plačanimi prispevki ali davki, elektronsko vročanje dokumentov na davčnem področju ter poenostavilo administrativne postopke za uvoznike. Pojasnil je tudi, da je Slovenija glede davka v dohodkov pravnih oseb na 27. mestu v Evropski uniji, glede davka na premoženje pa na 21. mestu. V City centru Celje so sinoči uprizorili pravi spektakel. Modno revijo za pomladno-poletno kolekcijo so združili s praznovanjem 10. obletnice delovanja centra in nastal je edinstven modno-plesni dogodek brez primere. V takšnem modnem šovu so sinoči po zaprtju trgovin uživali povabljeni gostje. Alica v deželi mode, kot so poimenovali pomladno-poletno modno revijo in svoj rojstni dan, so v City centru načrtovali do zadnje podrobnosti. Med gosti so se sprehajali junaki risanke, na pisti pa je največ navdušenja na primer požel tale simbol. Ker smo v mladosti brali Alico iz čudežne dežele, ker je bila takrat tudi nekaj posebnega, smo rekli, ok, to je pa prava snov, kjer se snovejo sanje in je možno stvariti nekaj takega, kakršne je tudi naše geslo, vse najboljše in jaz mislim, da za našo predstavo nam je to dejansko uspelo. Šov je navdušil vse prisotne, celo najzahtevnejšo modno publiko, ki priznava, da vse težje napoveduje trende. Mislim, da trendov ni več. Zdaj je pač prišlo ta globalizacija in kakorkoli danes se z modo ukvarjajo ljudje, ko mogoče glih niso neki za modo. Ne. Je pa tudi res, da je zelo težko danes biti nekako upadljiv, če nisi
včasih celo malo čuden, pa drugačen, pa recimo celo lahko rečemo neokusen. Ne? V zadnjih letih je to tudi pri svetovnih oblikovalcih zelo težko izluščiti, kaj je modno, seveda pa vsako leto nekaj izstopa in letos so to zagotovo pasteli, pastelne barve, ki meni sicer niso najbolj ljube zaradi tega, ker sem vedno črna. Med obiskovalci je bilo zelo veliko znanih obrazov, ki se glede modnih trendov večinoma prepustijo tipičnosti spola. Moški izbiro svojih oblačil raje prepuščajo svojim boljšim polovicam, ki se tega večinoma ne branijo. Jaz sem redni obiskovalec City Centra, tako da ponovat kupujem v City Centru, čeprav bi si tudi želel, da bi kakšne trgovine, ki so v City Centru, bile tudi v starem mestnem jedru, ker se mi zdi, da tak ritm, tak bom rekel, pa življenje, ko je v City Centru, bi si ga želelo vsako mesto. Prav zdaj sicer v City Centru poteka predstavitev trendov za obiskovalce, jutri dopoldan pa bo sledila še revija za najmlajše. V prvi tekmi polfinala državnega prvenstva so hokejisti ECE Celje sinoči na Jesenicah zmagali s 3-0 in storili prvi korak k prvi uvrstitvi v finale državnega prvenstva v zgodovini kluba. Druga tekma bo v ponedeljek ob 18. v ledeni dvorani v Celjskem mestnem parku. Tekma je bila enakovredna v prvih dveh tretjinah, s to razliko, da smo mi svoje šanse izkoristili, Jesenice pač ne. V zadnji tretjini, ko smo dosegli tisti tretji zadetek, so potem Jeseničani pritisnili na naš gol, nas stisnili obrambno tretjino in res bi rekel, da so nekje zadnjih 12 minut prevladovali. Mi smo se osredotočili na obrambo, zadetka nam ni bilo potrebno več doseči, pokrivali smo pozicije v bližini gola in dopuščali malo več prostora njihovim branilcem za strele, ampak vedeli smo, da je naš vratar na vrhunskem nivoju že celo sezono, včeraj pa še posebno in smo si lahko dovolili več strelov od daleč in rešili stist pred golom in to je prineslo uspeh. V ponedeljek se lahko upišete v zgodovino, namreč v primeru zmage in uvrstitve v finale bi bil to prvi finale v zgodovini celjskega kluba. Eno, jaz kot prvo pričakujem isto tako težko tekmo, še vedno so Jesenice favorit. Mi smo se dogovorili, da je ključ naše igre disciplina v obrambi in pa borbenost. In v napadu pa imamo dosti znanja, da izkoristimo tiste priložnosti in pričakujem pritisk Jesenice od prve minute. In če bomo odigrali v obrambi, isto kot smo na tej zadnji tekmi in pa tudi na prejšnjih tekmah proti njim, potem se lahko nadejamo uspeha tudi v ponedeljek. Jutri se bo v košarkarskem državnem prvenstvu začela Liga za prvaka, v kateri se bodo 3 moštvom iz Lige ABA pridružila 3 prvouvrščena moštva prvega dela državnega prvenstva. Laščani bodo v prvem krogu jutri v 3 Liljah gostili Union Olimpijo, v Rogaški Slatini bo gostoval Helios, aktualni državni prvaki Šentjurja pa odhajajo na gostovanje v Novo mesto. Čutki so dobri, v bistvu ambicije morajo biti vedno visoke, vsaj kada se tiče Zlatoroga. Dobro smo izkoristili to pauzo, malo se spočili, regenerirali, potem pa tudi dobro napolnili baterije in se počasi pripravljamo na prvo tekmo proti Union Olimpiji. V bistvu gre to za nekako rekel, iznačno prvenstvo, izredno kvalitetno. Vsak lahko premaga vsakogar, tako da bo odločila v bistvu tudi dnevna forma, koncentracija od prve zadnje minute. Vse, kako sem rekel, izredno zanimivo prvenstvo, v katerem pač katero pač mi Laščani oziroma Zlatorog stopa z odločnimi ambicijami. Ja, treba biti korak po korak. Ta faza prvenstva, razen tistih ekip, ki se bodo borile za a priori za ABA ligo, ki to želijo,
direktno rečeno Krka in Olimpija, ki bodo verjetno želeli pozicije 1 in 2, za vse ostale te pozicije ne bodo usodne, čeprav je naš cilj, da v tej fazi prvenstva v 10 tekmah zagotovimo prednost domačega igrišča. Če nam to uspe, bomo zelo veseli. Mislim, da je vseeno trener Rogaški neugoden, da ob bučni publiki gostje težko zmagujejo in recimo, da je to neka minimalna prednost. Čeprav ni definitivna prednost in ne bi me presnetilo, če bi ne na zadnje šesti izločil tretjega ali pa peti četrtega, torej vse je odprto, takrat bodo odločali detajli. Tekme sledi v dveh, treh dneh in ne vem, slaba dnevna forma ali pa kakšna poškodba lahko neko favorizirano ekipo enostavno vrže iz tira in tudi zaradi tega lahko zgubi. Je najprej zdaj v ligi za prvaka, je pomembno, da gremo tekmo za tekmo, da iz vsake tekme poskušamo spraviti nivo naše igre na višjo stopnjo. Predvsem sanira tudi še te poškodbe, ki nas nekako z preteklosti še vedno zasledujejo, ne? Če mogoče temu tako rečem. Kar pa se tiče ciljev, pa jih ne smemo inačiti z lansko letno ekipo, zato ker vemo, da v športu včerajšnji rezultat ne pomeni nič, ampak je to tudi ne nazadnje, to je tudi druga ekipa, v ekipi so tudi drugi fantje in mislim, da si moramo postaviti svoje cilje, ki seveda so lahko čiste enaki, ko so bili lansko, ampak mislim, da je do tega še dosti veliko in da bi zdaj razmišljali, kaj bo čez 2 meseca oziroma 2 meseca bo pol. Trenutno je brez pomena, ampak je, tako sem prej rekel, zdaj za nas najbolj pomembno, da gremo iz tekme v tekmo, da se čim bolj pripravimo potem za končnico, za izločilne boje in da smo takrat najmočnejši. Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec v sodelovanju z občino Žalec in Zvezo športnih društev Žalec vsako leto pripravi podelitev priznanj športnikom, ki so v preteklem letu dosegali vidnejše športne dosežke. Letošnja prireditev pa je bila posebna tudi zato, ker so se Žalčani poklonili judoistki Urški Žolnir, ki je v lanskem letu zaključila svojo bogato športno kariero. V 4 sklopih so tudi letos potekale podelitve in sicer v sklopu osnovnošolcem, kadetom in mladincem, članom in veteranom ter v sklopu posebni dosežki v športu, najšportnik, športnica in športna ekipa leta. Ogromno odličnih žalskih športnikov torej. Tako uspešnega leta v športu, ko je bilo leto 2015, še nismo imeli. Nasploh so nam pa športniki lahko marsikje za vzor. Vsi ne posegajo po zvezdah, vsi ne bojo dobili olimpijske medalje, ampak tisti, ko se ukvarja z športom, ima boljše življenje, je bolj zdrav, je bolj fit, je boljši človek. No? In to ti vedno koristi, če se ukvarja s športom in tega je pri nas veliko. V vseh športnih disciplinah, v vseh športnih panogah, v vseh starostnih kategorijah, individualnih, kolektivnih športih, vse posod smo dobri. Velikim bi se mogel zahvaliti, velikim bi mogel čestitati, predvsem trenerjem, staršem, sponzorjem, donatorjem, tistem, ki stojijo našim športnikom v strani, predvsem pa našim športnikom, ki dajo srce na parket, ki so srčni, ki se borijo, ne glede na uspeh, ko pride potem na koncu kot nagrada. Iskrene čestitke vsem, upamo, da se bo ta bira nadaljevala, če smo pa že preveliki tekmovanjih. Jaz verjamem, da bomo v Rio letos dobili medaljo. Mi posegamo tudi visoko, smo skromni, zadovoljni, če pa treba, pa posegamo po zvezdi. Taki smo v tej občini in ta optimizem nas drži po konci. V Žalcu je ogromno društev, v katerih se kalijo odlični športniki. Povezavo med njimi ureja tudi Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec ter Zveza športnih društev občina Žalec. Skratka, gre za to, da poskušamo s temi društvi živeti. Mi imamo v naši občini približno 45 društev, ki izvaja različne športne panoge. Del naših športnikov izvaja svojo dejavnost, ki je mi ne pokrivamo v naši občini zaradi bodisi prostorskih pogojev ali česarkoli drugega. So to v okoliških krajih, v Velenju plavanje, v Celju judo. Tako da v bistvu z vsemi ostalimi poskušamo sodelovati, bom rekel, tudi na dnevni ravni, mi smo v bistvu dosegljivi ves čas, tudi, bom rekel, društvo probamo pomagati pri vseh njihovih vsakdanjih težavah in tegobah, ki vemo, da jih na tem področju ne manjka in, bom rekel, na nek način skupaj
s to energijo, ki jo prinašajo društva in mi, bom rekel, naša javna služba, ki pač ima posluh za njih, ga tudi probamo pač, bom rekel, na nek način vsakodnevno negovati in da skupaj plujemo, bom rekel, s polnimi jadri. Lansko leto je Urška Žolnir zaključila svojo tekmovalno kariero, a z judom še ni zaključila. Zelo lepo je bilo, v bistvu je bil nekako tudi dogovor, da se uradno od sokrajanov, so občanov poslovim na tej prireditvi, ker moj uradni zaključek je bil v lanskem letu, ampak smo vsi rekli, da mora biti to neka športna prireditev in da res mislim, da je ta prireditev prava za takšen dogodek, kot je bil pri men. Zdaj treniram Rokija, Miha Žganka in pa Adriana Gomboca, ki so trenutno v kvoti noter za olimpijske igre v Rio. Poleg tega imam še pa 15 deklic od 10 do 15 let, ki delam z njimi petkrat tedensko, tako da dela z mladimi ne zmanjka. Na prireditvi so, kot vsako leto, podelili tudi častni naziv Najšportnik in Najšportnica Žalca. Laskavi naslov sta prejela Roki Drakšič, tretje uvrščeni iz evropskih iger v Bakuju. Najuspešnejša športnica za leto 2015 pa je Petra Nareks, tretje uvrščena na ekipni tekmi na evropskih igrah v Bakuju. Zelo sem presenečena, hkrati pa tudi izredno vesela tega laskavega naziva, ki sem ga nazadnje osvojila dobrih 14 let nazaj. Se pravi, bila sem že športnica Žalca 2002, kar je že mnogo let, mnogo časa že preteklo. Ampak seveda, dobljena nagrada ti da neko novo pozitivno motivacijo za nadaljno udejstvovanje v športu, ki ga imam najraje, se pravi judo. Bi pa danes mogoče poudarila dejstvo, sploh zato, ker je danes bil tudi moj trener, gospod Marjan Fabijan, moj mentor, prisoten, ker le redko se udeležuje takih prireditev, je bil tle in se mi zdi, da on je eden največjih krivcev, da dosegamo tako dobre rezultate na vseh področjih, ne samo v športu, ampak tudi v poslovnih, v življenjskih, kakorkoli. In se mi zdi, da če ne bi imeli njega ob strani, bi bilo veliko teže. Marjan Fabijan je prejel priznanje za izjemne dosežke v žalskem športu, a kot pravim, se ga priznanja, ki jih dosežejo njegovi varovanci, malenkost bolj dotaknejo srca. Ja, moram odkrito povedati, da mi več pomeni priznanje, ki ga dobijo moje varovanci, ampak tokrat za to priznanje, ki sem ga tle dobil, sem pa, moram reči, tudi bil vesel, pa tudi na to prireditev sem prišel z veseljem. Športna ekipa leta pa so rokometašice rokometnega kluba Zelene doline Žalec, ki so osvojile drugo mesto v pokalu Slovenije pod vodstvom Jerneja Rantaha. Jutri bo pretežno jasno, predvsem popoldne ponekod v vzhodni Sloveniji občasno zmerno oblačno. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 1, najvišje dnevne od 12 do 18 stopinj Celzija. V nedeljo bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ki jo bo zjutraj in deloma dopoldne več v severozahodni in osrednji Sloveniji. Čez dan bo v večjem delu Slovenije zapihal zahodni do jugozahodni veter. Zvečer in v noči na ponedeljek se bo od jugozahoda oblačnost povečala. V ponedeljek bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod na zahodu bo občasno možen rahel dež. To so bili petkovi dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost in lep večer. Nasvidenje.